Vse kartice smo potavljali, vse pa vabam na hrusto, kjer sledi še en sprejem za našo kralja. Sprejem, kot, kot ste videli, je bil dokaj bučen. Zdaj le, bomo še, ga bo pozdravila še Hokejska zveza Slovenije z manjšo pozornostjo. Če to malenkost upravimo, pa se pa Anže posveti odgovorom na vaše vprašanje. Čestitam ti umenim. Ja, to pa je nekaj. To je pa za nekaj časa, dokaj nam ta prav prišel. Kar tega postavljamo. Hvala ti, hvala. Hvala. Takole, Anže, dobrodošel doma. Jasno, prvi občutki, kako je na domači zemlji? Ja, zmeri lepo biti doma, ampak normalno mislim, da se vsi lahko strinjamo s tem, da je, da je bil to, oziroma je, eden najlepših, pa verjetno najbolj spominski sprejem, tako da ni bilo zelo lepo videti toliko navijačev zunaj, pa tudi sama podpora skozi sezono najprej, pa potem še skozi play-off, pa skozi finale je bilo super.
da ne bova midva že dolgovezla, kar predajam besedo vam, dragi novinarji. Roko dvigante, prosim, pa dobite besedo, si bomo vzeli dosti časa. Mislim, da adrenalina trenutno je zdaj dosti in na problema zdržati. Sem pa tudi malo se mi posrečal za pretoči na avionu, tako da sem se tudi kar malo naspal. Kaj se dogaja v tem enem tednu? Zelo veliko. Najprej pač po tekmi smo imeli proslavo, kar v Staples Centru smo bili vsi povabljeni, pa vsi sorodniki, družine, prijatelji. Pa naslednji dan smo šli na ene par televiziji, pa družino z našim lastnikom, pa v četrtek je bila parada, tako da se je kar dogajalo, vse skupaj. Ja. Mislim, da še 14 let niče je opravil Trenutno še ne, zdaj imamo še kar nekaj časa, da se na to pripravljamo normalno in je to naš cilj, ampak vemo, da je 29 drugih zelo dobrih ekip, ki ima šanso in težko bo, normalno ni bilo, tako že sam rekel, že kar nekaj časa upreniti naslov, ampak mislim, da naša ekipa, vsaj po mojih informacijah, se nav spremenila prav preveč, oziroma vsi nosilci igre, če se lahko temu tako reče, mislim, da smo vsi še pod pogodbo, tako da mislim, da ne bo nekih drastičnih sprememb. Tam ne bo. Kaj si občutil sam, da lahko osvojite naslov? Zdaj, čisto točen trenutek je težko reči, zdaj, ki je bilo, ki smo imeli 20 tekem do konca sezone in smo mogli pač zmagati vsaj 14 tekem, da bi imeli šanso, da pridemo v play-off in pač, ki smo to naredili, smo si videli, da igramo kar v redu hokej in da pač prideš v končnico in vsaka tekma po svoje in tudi bili smo dosti samozavestni igrati, ko je ta prva serija pred Vancouvru, ker smo skozi sezono imeli dober skor pred njim. Tako da mislim, da začeti z dvema zmagama v gosteh tudi nam je tudi dal še dodaten zalet in pač tako smo začeli naš pohod. Kako ste doživljali vrsta bum? Kako sem očutil, je težko reči, ker med samo play-offom je ritem toliko naporen, da moraš biti skozi skoncentriran na tiste dela, ga upravljaš in se skozi pripravljati na naslednje tekme, ker vsakič pride naslednja tekma in mislim, da tudi naši trenerji so upravljali zelo dobro delo, da so nas pač koncentrirali za naslednji dan, za naslednjo tekmo, za vsak trening posebej in zdaj, doživeti oziroma nekako vse doživiš, pa po koncu vsega se lahko malo zreš nazaj in greš skozi, oziroma v svoji glavi greš skozi vsa dogajanja in je bolj nepotisno. A vsi drugi še do play-off, Dve let nazaj smo pač prišli v play-off, pa mislim, da je tri četrtine ekipe sploh še ni odigrali ene play-off tekme. Tako da izkušen definitivno ni bilo. Na drugi strani bo pač Vancouver dosti izkušena ekipa, imeli so dosti starejših igralcev in smo pač nekako nismo mogli zaključiti serijo, ker se vsi dobro spomnimo, smo imeli dober rezultat oziroma smo vodili 2-1 v zmagah
in vodili četrto tekmo, ampak nismo mogli zaključiti, oziroma če bi tisto tekmo doma zmagali, bi bilo mogoče tudi drugače, ampak to nam je dali izkušnje za naprej in leto so prišle prav. Vaša bolesna želja je bila ravno s tem, kaj je takšna spodkanska želja? Mislim, da je to vsaka želja mladega hokejista, ki začne pač igrati hokej, oziroma se nekako zavida, kakšna lovorika je to. In pa lahko iz ne vem, Švedske, Kanade, Amerike ali pa Slovenije, konc koncev je to tista največja nagrada, ki jo lahko dobiš in so sanje vsega otroka. Kako so ljudje v LA doživljali ta vaš pomor proti vrhu? Je kaj vrhu tukaj tako bilo na ulica, a ne? Ja, sploh zato, ker so Lakersi pa Clippersi dosti bodo izpadali tudi iz njihove končnice. Smo bili mi v bistvu samo, mislim, edina ekipa še v igri, tako da prepoznavno se je malo povišala, ja, tudi sama euforija je bila zelo velika, vsi so se vozili z avtomobilom, pa mislim, za stavca na avtomobili, tako da je bilo lepo videti. Si lahko izbravo se vpisali, recimo, v tem odnedno, Zelo težko je. Mislim, da kar nekaj časa rabiš, da se zavedaš sploh, kaj si naredil. Zdaj, vsakič smo se s fantom dobro, smo se nekako kar debel gledali, da v bistvu smo na vrhu sveta in nekako je to težko doživeti, ampak mislim, da pač parada naša, pa taki li sprejemi tukaj, ki sem jih danes doživel, ti nekako pomagajo to, da se vsega zavedaš. Kako si kaj spal z ljudi? Ja, niti, ne največ, no, ampak sem se pa kar vredil s tem. Smo dali ta 5 gol, pa je bilo 3 minute do konca tekme. In pol, ko je 6, ko je za tim, pol pa je bilo skoraj malo težko, ker veš, da je v bistvu že vsega konca, ampak imaš še zmer 3 minute za odigrati, jaz se teče ne parkrat in mislim, da sem ene 2 menjave imel še tem času, ampak je zelo težko pač zadržati vse veselje, da pač zmatran si, ne vem, zelo hočeš proslavljati že ko s svojimi soigralci, tako da je mogoče malo težko, ampak je pa enkrat, so bile pa enkrat nule na semaforju, je bilo pa je bilo zelo dobro občutek. Tam le boš. Še enkrat nisem slišal. Ja, četrta izmerna je težja, ker nekak druga ekipa ve, da nimajo kaj izgubiti in da lahko pač igrajo zelo sproščeni. Da stvari lahko obrnejo samo na boljš. Za nas eno serijo smo uspeli zaključiti s 4 tekmami, vse ostale ne, ampak konc koncev nobeden ne vpraša, kakšni so bili rezultati v seriji, ampak ali si zmagal ali nisi. Playoff je posebna zgodba, čisto določena trenerna dela. Kje moment v playoffu bi ostal za jedno recimo? Poleg tega, da ste bili na napadu, govorimo o metu playoff. Kaj šta, bolj namenil, kaj šta druga stvar? Moj gol na prvi tekmi finala bo kar prvrh. Zdaj, mislim, da vsak otrok, ki igra na dvorišču oziroma kjerkoli na kakšnem jezeru, se nekako pretvarja, da igraš v finalu Stanleyjevega pokala, pa da daš zmagoviti gol, tako da ta trenutek bo za vedno ostal z mano. Ja. Zdaj, kot je spati stavljena, na trenera, vemo vaša legenda, vsi zdaj govorimo o zmagovalcih, kako poražati, kakšni so bili njihovi odzivi po koncu tekme? Kakšna je bila tvoja interakcija z njimi? Vsi so čestitali, mislim, da tako, vsako serijo prej pač se rukuješ na koncu, ti vsak zaželi čim več sreče, pa želiš še do konca, saj to sem jaz največkrat slišal, tako da
pohvale pa, pa čestitke večinom. Gospod Tomo Zadnji. Dobar ste igrali predvsem na gostujočih tekmah. Ste kje ste pa delali, zakaj? Zakaj ste tako dobro, da ste bolj predvsem? Ja, to so bili vprašanje, oziroma so bilo vprašanje skozi celo končnico od vseh novinarjev, zakaj tako dobro igramo v gosteh. Zdaj, jaz mislim, da kakšne posebne razlage ni. Igrali smo ekipno igro in treba je pač v play-offu normalno je vseh 20 oziroma karkoli igralcev in na spisku je potrebno za tak uspeh. In od prvega do zadnjega smo upravili delo z odliko in zasluženo pač zmagali vse tekme oziroma večino tekem v gosteh, pa pol še Stanley Cup. Na koncu sem prvič videl na tem finalu, da smo imeli nasprotno približno 3-2. Nič posebnega, nič dosti drugače, kakor pa vsako drugo tekmo. Vsaka tekma je poglavje zase, tudi četrto pa peto tekmo, niti nismo tako slabo igrali. Zadeli smo in par ratnic, Produr je vrhunski golman in je pač ukradil dve tekme za njih. Tudi, mislim, da tudi ni moramo dati veliko spoštovanja glede tega, so zelo dobra ekipa in noben ni mislil oziroma pričakoval, da bo koji 4-0 zelo na hiter, ker še ne, zelo velikrat ni bilo taga rezultata, tako da vedeli smo, da smo zelo dobro mu po položaju, tudi če bi nam decembra nekdo rekel, da bomo vodili 3-2, pa bomo šli nazaj v Staples Center, mislim, da bi zelo hiter vsi ta papir podpisali, tako da mi smo vedeli, da smo dobro v položaju, še zmer smo bili samozavestni in pač na koncu smo upravili z odliko. Jonathan Pick, leti se sem pogovarjala o njem, jaz sem bil kar kritičen, priznam od njega, ker v končnici tukaj tukaj to bilo ni pokazal, ki se kar zanimo, čeprav če se zelo držal, to ne bo, leto se to naredil, zelo ne ponovat, odločajo, cela ekipa, jasno, ampak bolj manj so tisti, ki so mogoče še bolj proti bom gledam. Kako ste ga vi doživljali, pač ne vem, njegovo ocenje, kako če ne Nikaj ne šla zapovedati v njemu. Mislim, da skozi celo sezono nas je držal v igri za končnico. Golov nismo prav veliko dajali, tudi ne vem, sicer ki smo končali pa po statistiki v doseženih golih, ampak veliko tekam je bilo 2-1, pa 3-2, pa 1-0, zelo redko smo dali, ki je več golov kot to. V samo play-offu pa mislim, da če gremo skrsko serijo pred Vancouveru, je bil on večinoma razlog, da smo imeli dober penalty killing. Vsak strel, ki je prišel, smo bili samo zavestni, da ga ustavil. Če se pa naprej pred St. Louisu, ta prva tekma prvih 10 minut, so imeli, mislim, da oni 10 strelov, mi pa ko je nepar. Ene par, to ne rekovajo, smrtnih šans, pa mu je uspelo vse obraniti. Par pa, v bistvu, ko to vidiš na klopi, imaš, normalno se ti dvigne samo zavest, pa je nekako, mogoče malo alarm, da se malo zbudiš in smo začeli igrati, koliko znamo, pa obrnili vse skupaj. Proti Phoenixu je tudi naredil nulo doma, takrat, ki je bil najbolj potreben, pa tudi pred New Jersey, tretja tekma, ki je velizga pomena je nulo naredil, tako da zasluženo skozi celo sezono, pa tudi skozi samo končnico je bil naš najboljši igralec. Na vaš osebni velik uspeh? V redu, mislim, da sem končal z 20 točkam v 20 tekmah, tako da je bilo kar v redu. Lahko bi bilo še boljše, lahko bi bilo tudi slabše, ampak jaz sem zadovoljen. Trenerno, kaj bo drugače? Zbram drugim, mislim, ker
trener Satar prišel v našo garderobo, je nam je ta prvo povedal, da imamo talent pa vse, kar je potrebno imeti za dobro ekipo. Malo je spremenil sistem, bili smo bolj agresivni, več smo igrali s pakom in če imaš več pak na palci, si bolj navaren za nasprotnikov gol in mislim, da se je to pokazalo skozi, mislim, odkar je prišel pa zdaj do konca. Še kakšno vprašanje? Rusa je bila na nogah, v bistvu cela Slovenija, no, ampak čutite sploh, kako se kaj z enim ušesom spremljal ali pa z očesom, to, kar se je dogajalo v Sloveniji, koliko te je to mogoče še te dalo neko dodatno energijo, da te se spremljal? Ja, mislim, vse tako, kot sem že v Zoom povedal, da se moramo sem zahvaliti, da so vstajali v dveh zjutraj pa pač gledali tekme, pa nekako me podpirali konc konca v prvsem temu, ker je vem, da ni lahko, ker jaz sem tudi parkrat oziroma ene par sezon prej sem probal vstajati, pa definitivno ni lahko gledati tekme, ker velikrat sem tudi jaz zaspal, pa če tako gledamo, je to le moja služba, da igraš hokej, pa da gledaš, pa da se kaj naučiš, ampak je težko in pač tak spremstvo oziroma tako podporo, ki sem jo imel, je ne pozabiš kar tako, ker je res nekaj posebno. Zgodba s Krono na koncu, je to dobro, da ste vprejeli v celom svetu? Ja, dolgo sem za sred enega intervjuja od enega kanadskega novinarja, ki se poznava že ene par let in je rekel, da bi bilo fajn, če bi to nosil. Pa v tistem trenutku se mi zdela kar dobra ideja. Kako to, da ste šli v Las Vegas, da ste možno šli v Las Vegas? Fantje so šli v Las Vegas, mislim, da je bilo v četrtek po paradi. Starši pa brat pa njegova punca so pa šli domov v petek, tako da sem hotel biti še z njim pač tiste zadnje ure oziroma zadnji dan. Kar se tiče pa zdaj Vegasa, pa na nek način nimam kaj tam delati, se nisem bil nominiran za nobeno nagrado. Kaj je vaš predsednik Lubarde rekel, kaj ne greste v Savo? Da se vidimo septembra spet. Pazila sem, da sem imel na koncu zelo močno brado, sem imel kakšno posebno užitko, da sem govoril užitek je bil zato, ki ni več srbil, pa je kot potisno, ampak dobro, malo sem tudi jaz pogolfal glede brade, nisem bil čist ubrit, ki se je začel play-off, sem malo pogolfal, pa sem že mislim, da en teden prej pustil brado, tako da je pa na konci pa kar v redu zgledano, tako da sem bil kar zadovoljen. Ampak za ubriti ali brada? Z brado sem bil zadovoljen, ker ja, ješ na leto prej, ne vem, če je bilo tako gosta. Sicer pa tudi ni bilo šanse biti. A lahko še kakšno besedo o tem, kaj se zdaj čaka v kleti? Nič, danes kakor vem, gremo na Hruščo. Gremo. Pa nič, potem pa, no dobro, 30. junija imam golf turnir, tako ki je bil že lansko let. Pa ti smo pa počas spet na delo, zdaj pač en teden sem bil že frej, zdaj še ta teden bo verjetno mal bilo tako, pa je pa treba spet začeti se pripravljati. Kaj gre sem zdaj, ne? To pa še ne vem, nimam še točen ga datum. Kaj prije stari? To pa tudi še ne vem, ker mislim, da se zdaj plan se dela, no, tako da bom počasti tudi jaz poklical, kdaj lahko dobim. A paš na poti z Rusija, Rusijo? Če vedel... Kako ti gleda sinacija samo? Ja, če vedel, ja, verjetno ne bo prišel samo v Slovenijo, bo pa nazaj, ja, verjetno bo tudi še v Rusijo ali pa še v Rusijo prej, ne vem, se pravim, če vedel, ko gre ta logistika, bom povedal. So bo pa malo, da bo pa še prav,
pravo znanje, spoštovanje mrežne, to se tako pravo. Ja, sedaj lani sem bil tudi kolikor toliko zravno, mogoče v samo začetku nisem, nisem mogel vsega delati, oziroma nekak si gleže ni dobro, počutil še ne in glih do nekaj, glih do nekaj taga časa, sem zdaj, tako da zdaj mogoče malo, sem mogoče malo bolj pripravljen, ki sem igral tog cajta, da ampak se pravim, no, po začetku julija so tudi naši pač funkcionalni šefi rekli, da, da ne bi se začel pripravljati, tako da bo čas za to. No to, to. Ste izvedeli vse. Tako da se vam najlepše zahvaljujem v mojem in Žetovem imenu za vašo potrpežljivost. Kot je že sam rekel, 30. junija, dobrodelni, drugi dobrodelni golf turnir na Bledu. Vabljeni lepo vsi, uradna vabila v kratkem. Tako da se v bistvu vidimo tam. Anže zdaj odhaja na Hruščo. Ne vem, a je že slišal za tisti del prireditve, katera spada pod presenečenje ali ne. Pripričan sem, da vi že veste. Tako da lepo povabljeni vsi skupaj tudi na Hruščo, kjer se bomo malo poveselili še v domačem Anžetovem kraju. Hvala lepa.